Spoštovani visoki gostje, župan občine Slovenska Bistrica, dr. Ivan Žagar, podžupani občine Slovenska Bistrica, Oplotnica, predstavnica Ministrstva za šolstvo, vodja sektorja za osnovno šolstvo, Mateja Dober-Emeršič, predstavnik Zavoda za šolstvo Republike Slovenije, poslanka državnega zbora Karmen Furman, državni svetnik Milan Ozimič, spoštovani gospod Štakul, spoštovana predsednica Zveze slovenskih glasbenih šol Helena Meško, nekdani učenci, sodelavci, predstavniki sveta zavoda, sveta staršev, sedanji učenci, sodelavci in starši. Veliko mi je čast in veselje, da vam zaželim dobrodošlico na slavnostni akademiji ob 70. obletnici glasbene šole Slovenska Bistrica. Visok jubilej ni samo priložnost, da se ozremo v preteklost. Je vsekakor priložnost, da se spomnimo na dogodke, uspehe in predvsem na ljudi, ki so šolo ustanovili, oblikovali in zaznamovali v določenem obdobju. Prav nenavadna in zanimiva življenjska zgodba je pred 70 leti v Slovensko Bistrico pripeljala ustanovitelja in prvega ravnatelja, gospoda Oskarja Štakula. Njegovo vizionarsko videnje v prihodnost, njegova strokovnost in predvsem strajnost in trma so pripomogli ozaveščenju pomena glasbenega življenja na Bistriškem. Od ustanovitve leta 1949 do danes se je šola večkrat selila in prav letos mineva 30 let, ko se je šola preselila v prenovljene prostore Slovenj-Bistriškega gradu, današnjega Zavoda za kulturo. Mineva prav tako 20 let, ko je šola dobila nove prostore in koncertno dvorano na Oskej ulici 1, kjer domuje še danes. Od ustanovitve do danes je šola rasla, večalo se je število učencev in širila je svojo dejavnost izven Bistrice, kjer so kasneje nastala še dva dislocirana oddelka Poljčane in Oplotnica. Glasbena šola Slovenska Bistrica danes je članica Zveze slovenskih glasbenih šol, izvaja javni veljavni program glasbenega izobraževanja. Letos imamo vpisanih 478 učencev, zaposlenih je 32 strokovnih delavcev ter 6 administrativno-tehničnega osebja. Uspehov, na katere smo ponosni, je veliko. In prav ti uspehi, nagrade in širša prepoznavnost so rezultat kakovostnega dela vseh, ki smo vpeti v ta proces. Učenci, učitelji, korepetitorji in nenazadnje vi, spoštovani starši. Ob tem visokem jubileju smo si zastavili visoke cilje, uresničili smo čudovite projekte. Zagotovo tisti, ki bo vsem ostal v spominu, je priprava jubilejnega zbornika, ki zajema zgodovino, prispevke in poglede skozi oči prejšnjih generacij, nekdanjih učencev in predstavljena je šola danes. Ob tej priložnosti se zahvaljujem vsem, ki ste nam pomagali pri nastajanju te zgodbe, pri zbiranju gradiva, informacij, ustnih izročil, slikovnega gradiva. Ne nazadnje, ta zbornik je zagotovo darilo vsem bralcem in predvsem zgodovini našega kraja. Vsem, ki ste svojim trdim delom in navdušenjem kakorkoli prispevali k uspehu šole in njenemu ugledu preteklosti, se iskreno zahvaljujem in vam čestitam. Ob 70. obletnici glasbene šole Slovenska Bistrica pa vsem svojim sodelavcem, našim učencem in staršem iskreno čestitam. Hvala lepa.
Kot gostiteljica nocojšnjega dogodka na oder vabim tudi sogostitelja župana, dr. Ivana Žagarja, da nas vse skupaj nagovori. Ja, hvala za besedo, gospa ravnateljica. Tudi sam želim seveda lep dober večer ob današnji slovesnosti vsem, ki ste se tukaj zbrali, torej vsem gostom, vsem obiskovalcem. Posebej lep dober večer pa seveda želim vsem 70-letnikom, ne, kot vidimo, so v dobri kondiciji. Če za koga lahko rečemo, to velja za torej, vsebino naše srednje šole, velja kot za vino, starejše kot je, boljši so. Sicer pa je srednja šola, kot smo slišali, prehodila 70 let. Gospa ravnateljica moče pozabila eno obletnico, 10 let bo drugo leto, kar bo šola pa čisto samostojna, torej kar je čisto naša slovensko-bistriška. Ves ta čas je šola rasla je tudi v prostorskem smislu, slišali smo o teh selitvah. Ves čas je seveda tudi opremljala, posebej pa je pomembno, tisto, kar je bistveno rasla, je po vsebini, ki jo na nek način oblikujejo na eni strani učitelji, na drugi strani pa seveda učenci, ki šolo obiskujejo. In ta rast se dokazuje vsa ta leta, dokazuje se po številnih nastopih. Mi v Slovenski Bistrici se ne znamo predstavljati torej nekega dogodka brez, da bi bila šola prisotna. Seveda se pa ta rast izkazuje tudi po številnih priznanjih in zato gre seveda iskrena čestitka vsem, pa ne samo po Sloveniji, ampak tudi preko naših meja. Tako da je Slovenska Bistrica po glasbi prepoznana tudi po zaslugi, pa predvsem po zaslugi naše srednje šole, naše glasbene šole širom preko torej, občinskih, pa tudi državnih meja. Zato jaz še enkrat seveda čestitam, izrekam so priznanje za vse te rezultate vsem, ki so jih oblikovali, ki jih oblikujejo danes. Verjamem in to sploh ne dvomim, da bo šola rasla tudi v prihodnje. Seveda želim učiteljem uspešno delo, želim seveda slušateljem, učencem uspešne nastope tudi prihodnje. Verjamem, da se nas bodo veliko krat razveselili. Verjamem pa, da smo se danes zbrali zaradi vsebine in zato predlagam, da prisluhnemo 70-letnikom. Hvala lepa. Oče je rekel, da bo to nepozabna dogodivščina. Nisem vedel, kaj pomeni dogodivščina, a slišalo se je zanimivo. Thank you.
Glasba je še vedno z menoj in včasih me odpelje na povsem nove poti.
Dobar večer, Slovenska Bistrica. Dobar večer, kolegica, ravnateljica, spoštovani gostje, vabljeni, spoštovani zbrani, predvsem pa draga mladina za mano na odru. Danes je zame pravzaprav zelo poseben dan. Skoraj pred natanko 10 leti smo praznovali 60-letnico glasbene šole Slovenska Bistrica, ampak takrat še kot dislocirani oddelek Mariborske srednje glasbene in baletne šole, današnjega konzervatorija, katerega ravnateljica sem bila takrat. Neverjetno, kako se zgodovina in ljudje, ki potujejo skozi njo, spreminjamo. In danes tudi skozi te filmčke verjetno bomo prišli tudi do starosti. Tako kot je 70 let v življenju posameznika doba, ko pravzaprav odraste, ko odraste ta vsaj dve generacije, včasih celo tri. Tako se v življenju enega zavoda zgodi zelo veliko. Glasbena šola Slovenska Bistrica ima, kot smo že slišali ravnateljico, zanimivo zgodbo. Začela je kot samostojna glasbena šola, potem so v nekem trenutku začutili, da je čas, da se pridružijo večji ustanovi, pa čeprav je bila oddaljena kar precej kilometrov in po 36 letih sobivanja je dozorel čas, da je glasbena šola Slovenska Bistrica postala samostojna. Zakaj se to zgodi? Zato, ker so zmeraj ljudje, ki imajo vizijo. Ljudje, ki si drznejo sanjati, ki vidijo daleč, ki vidijo dlje, zelo daleč. In ki vedo, da je potrebno za cilje, za uresničitev ciljev in za tisto nekaj več tudi kaj žrtvovati, veliko narediti in tudi tvegati. Ko smo se pred 10 leti ločevali, ko je šola postajala samostojna, si upam trditi, da je bila v dobri kondiciji, dobro opremljena, z odličnim kadrom in z odličnimi učenci. Ampak, kar je še pomembneje, danes, po skoraj 10 letih, je še boljša, je še večja, raste in verjamem, da bo tako tudi v prihodnje. Smisel ukvarjanja z glasbo, smisel tistih, ki učimo glasbo in ples seveda tudi, je naše poslanstvo. Mi nismo samo učitelji, nismo samo ravnatelji, nismo samo delavci na šolah. Tako kot naši učenci niso samo učenci, so tisti, ki se učijo ne samo igranja ali petja ali plesa, so tisti, ki se učijo, kako biti boljši, kako premagati ovire, kako najti poti iz zelo zapletenih črno-belih ali tipk ali drugih inštrumentov in se prebiti skozi množico, množico not. Prepričana sem, da otroci, ki jih naučimo glasbo, ki jih naučimo uživati v umetnosti, kakršnikoli, v našem primeru seveda govorimo o glasbi in plesu, da so ti otroci pripravljeni tudi na življenje in da ga znajo imeti radi. Dragi Bistričani, dragi kolegi, sedanji, nekdanji, predvsem pa, kot sem že dejala, dragi učenci, želim vam, da rastete še naprej, da se razvijate, da tudi ta generacija ima vizijo in jo ima, prav gotovo, in da tudi vse tiste, ki bodo prišle, naj vidijo daleč, naj si upajo in naj se nikoli, prav nikoli, ne ustavijo. Srečno vsem v novem desetletju. Hvala lepa.
kot predsednik Sveta zavoda šole bi povabil na oder ravnateljico glasbene šole Radmilo Bikič Magdič in prav tako pomočnico ravnateljice Barbaro Škof, prosim, če se mi pridružita. Veliko dela, neprespanih noči, truda sta vložili v ta projekt, za kar smo jim neizmerno hvaležni, zato velik poklon in zahvala, zato ena mala pozornost, Radmila, Barbara, samo za vajo v imenu celotnega kolektiva Glasbene šole Slovenska Bistrica. Veliko stvari se je spremenilo, a glasba še vedno ostaja del mene in moje družine.
Leta so minila in svet se je spremenil. Stvari počasi tonejo v pozabo, toda včasih spomini ponovno zaživijo. Prav lep dober večer vsem in lep pozdrav vsem, ki smo se tukaj zbrali, da počastimo ta lep častitljivi jubilej ob 70-letnici glasbene šole Slovenska Bistrica. In seveda, moj pozdrav in verjetno vseh vas velja tudi tistim učencem izpred 70-ih let, žal jih je peščica tu še prisotnih. En lep aplavz za njih. Moj namen je bil resnično, da govori na pamet, ampak verjemite mi, nocoj so me prevzela čustva. Spoštovani in cenjeni glasbeniki, hvala vam za ta izjemen večer, umetniški navdih in nastop. Kaj pa je glasba drugega kot večen spomin na vse, kar je lepega, čustvenega, kar plemeniti dušo in srce, spomin in pomembna kulturna dediščina, ki so jo ustvarjali znani in manj znani skladatelji in so se z njo kot svetovnim univerzalnim jezikom, ki preskakuje vse pregrade in povezuje ljudi, zapisali v večnost preteklih, sedanjih in bodočih rodov človeštva. Glasba je naša zvesta spremljevalka. Od rojstva dalje, v obdobju odraščanja, zrelosti in ob slovesu. Zdaj je vesela, razposajena,
udarna, narodnobuditeljska, zanosna in tudi žalostna, otožna. Tako jo čuti in občuti vsak, ki je Božji obdarjen, da jo sliši in na svoj svoj način izpove v notnem zapisu. Zato me spomin močno povezuje z očetom, ki je živel z glasbo in je bil zvest do zadnjega dne. Bilo je leto 1948, ko smo z njim in mamo po dolgi celodnevni vožnji z vlakom, ki ga je vlekla parna lokomotiva, pripotovali iz Šempetra pri Gorici v Slovensko Bistrico. Na podlagi javnega razpisa tovarne Impol v Slovenskem poročevalcu je bil izbran za učitelja glasbe z namenom, da ustanovi glasbeno šolo. Ni mu bilo lahko. Najprej je moral seveda, ker je imel znanje iz ekonomije, v tovarni poprijeti za knjigovodska dela, ki jih je dobro obvladal. Nekoliko razočaran je našel zadoščenje v prostem času, ko ga je sodelavec in dober prijatelj, odličen violinist Herbert Maček, takoj pritegnil sindikalni komorni orkester, ki je igral in nastopal na raznih prireditvah, plesih in veselicah. Bili so izjemna glasbena družina. Poleg očeta, ki je igral violo in violino, še violinisti Herbert Maček, Franjo Krajnc, Ljuboš Latev, Čisar na klavirju, Josipina v Merzu, Trobenta Leopold Bajde, Bobni Franc Vahte, Čelo Holc, žal vseh imen si nisem zapomnil. Bil sem pogosto z njimi, ko smo se vozili v bližnje kraje na kripi impolskega tovornjaka in z rokami tesno objemali klopi, da ne bi padli. Tudi na Radio Maribor so igrali v živo. V tem našem lepem mestu pod Pohorjem je bilo izjemno razgibano glasbeno življenje. V okviru kulturno-umetniškega društva Alfonza Šarha, ki se je kasneje preimenovalo v DPD Svoboda, sodelovali kar trije pevski zbori z izvrstnimi moškimi in ženskimi solisti, ki jih je vodil pevovodja in organist Martin Ulaga. Tudi baletno sekcijo so imeli. Vodila jo je Erika v Merzu. Na odru Dome kulture so prizorili kar tri operete v režiji Milana Vidica, Planinsko rožo, Tam na gorah in Študentje smo. Toda najlepši spomin mi seže v leto 1949. Bilo je tik pred poletjem. Sedel sem v kuhini in opazoval kobacanje nekaj manj kot enoletne sestrice Mirjam v maminem naročju. Nekoliko prej kot običajno sem na vratih uzrl široko nasmejani očetov obraz. Zaktko v levi in modro kuverto v desni je zadovoljno vzkliknil. Zdaj pa jo končno imamo, črno na belem glasbeno šolo. Izvlekel je na pisalnem stroju popisan list in prebral. Ministrstvo za kulturo in prosvetjo v Ljubljani odobrava ustanovitev glasbene šole in soglaša, da se Oskarja Štakola imenuje za vodjo. Solznimi očmi od radosti in sreče nas je trdno objel. Stopil korak do spalnice, odprl škatlo z violo in dejal: Aliče, zdaj pa bova tisto skupno najino, vse veš, Ave Marijo. Stopila je k njemu, iz gosli je nežno izvenel vodni takt, ki mu je sledil čudovit mamin sopran z napevom Ave Marija, gracia plena, skladatelja Franca Schuberta. Ob sklepnem izvenenju pijanisima očetove viole smo jokali vsi. Pouk v glasbeni šoli se je začel 1. septembra z vpisanimi 80 učenci. Zanje je poskrbel tudi za inštrumente. Bilo nam je lepo, saj je bila glasbena šola naš drugi dom. Ob prvih učiteljih, Franjo Krajnc violina, Josipina v Merzu
in Marija Goričan klavir, Martin Ulaga klavir in harmoni in moj oče vodja šole ter učitelj violine, viole in glasbene teorije. Za očita so bili to lepi, pa tudi občasno težki časi. Z veliko volje in potrpežljivosti je znal rešiti tudi najtežje probleme in zagotoviti stabilen in finančno podprt razvoj glasbeni šoli, ki je bil kot vodja ravnatelj 30 let predan in zvez vse do leta 1979, ko se je upokojil. In na koncu naj velja ne samo moj spomin, ampak tudi hvaležnost odličnim dosedanjim ravnateljem in glasbenim profesorjem, ki so uspešno nadaljevali njegovo pionirsko delo in poslanstvo. Moje iskrene čestitke za vse dosežke in priznanje, saj iz Bistriške glasbene šole izhajajo mnogi vrhunski glasbeniki, ki nadaljujejo svojo glasbeno kariero kot solisti ali člani simfoničnih in komornih orkestrov doma in v svetu. Nekaj takih je tudi danes med nami. Zato želim sedanjim in prihodnim glasbenim rodovom, da nadaljujejo pod vizije in strategije številne generacije glasbenikov pred njimi. Prepričan sem, da bodo naslednje obdobje zaznamovali novi spomini v upanju in želji, da ni več daleč dan, ko bo sodobno urejena in vodena glasbena šola z odličnim profesorskim kolektivom zasluženo deležna tudi otvoritve nove kulturne in koncertne dvorane. To moje lepo mesto pod Pohorjem si krvavo zasluži. Hvala vam, glasbeniki, za vse lepa umetniška podeživetja in srečno z novimi uspehi in umetniškimi dosežki tudi v prihodnje. Hvala.